Čas je za novo oddajo Prebojeno srce Slovenije. Urška Henigman sebe in svoje življenje doživlja skozi oči večdimenzionalnega prostora onkraj petih čutov. Predvsem skozi lastne izkušnje raziskuje, kako je na nivojih kvantnega polja vse povezano in vsakič znova, ko dojame še kakšen košček širše slike, ponižno obstane pred veličino univerzalnega kozmičnega reda. Zanima jo vse, kar jo pelje bliže k sebi in s tem bliže tisti izvorni energiji, ki jo je nekoč ustvarila. Svojim delom na podobnih potovanjih v sebe spremlja tudi druge. Z uporabo visokovibracijske kozmične energije jih podpira, da se spustijo v svoje globine, spoznajo, kdo so v njihovi resnični esenci in jih spodbuja, da to, kar so, tudi polno živijo. Izvaja energijske transmisije in različne delavnice za osebno in duhovno rast. Z vsem, kar je in kar počne, želi prispevati k dvigu zavesti pri posameznikih, družbi in na planetu. Počaščen sem, da je danes v naši družbi gospa Urška Henigman. Pozdravljeni v novi oddaji Prebojeno srce Slovenije. Z menoj ponovno krasna gostja, gospa Urška Henigman. Lepo pozdravljena, živjo. Zdravo, Dejan. Ja. Naslov oddaje sva dala, smo veliko več, kot mislimo, da smo. A ne? Tako da, mogoče, kakšne so tvoje izkušnje na tvojem področju delovanja? Kdo smo mi, v bistvu? Ja, kdo smo mi, to je eno tako vprašanje, ki se ga verjetno slej ko prej vsi zastavimo, a ne? Pa ponavad odgovori, če zdaj vprašamo, a ne, povej nekaj o sebi, ponavad ljudje začnejo govoriti z imenom, pa odkje prihajajo, pa mogoče še kaj delajo, a ne, koliko otrok imajo, mogoče še kaj imajo radi, pol se pa počas neha, a ne. Ampak v resnici pa smo mi precej več, kot sem te identitete, ki si jih nalepimo sebi ali pa kar nam jih nalepo drugi v tej fizični realnosti, a ne. Zdaj, kaj enkrat začneš spoznavati svoje globine, ko hodeš noter v sebe, slej ko prej ugotoviš, prideš do svoje esence in ugotoviš, da v bistvu naša esenca je v bistvu resnici čista ljubezen, a ne, ta univerzalna božja ljubezen. In to mi smo, a ne, in tudi obstajamo, ne samo v tem fizičnem svetu, ampak v tudi ostalih drugih realnosti, se tudi sam veš, a ne, ker tudi sam delaš na teh, dajmo reči, nivojih kvantnega polja. Tako. Tako da ja, veliko več, kot to, kar vidimo, a ne. Tako ja, kar je neka fizična realnost. Tako. Kako v bistvu si ti začela s to potjo, recimo osvobajanje, transformacij, zdravljenje najprej sebe, potem pomoči recimo drugim, kako je bil ta začetek, iniciacija? Jaz nisem to začela tako, a ne, da sem se zbudila pa rekla, danes bom pa jaz malo raziskala sebe, kaj pa je tukaj zdaj noter, a ne. Na to pot nekako mi je spravilo življenje. Kako? S frustracijami, a ne. To se ponavad tako začne, a ne. Frustracije tam, pri tistih stvareh, ko so bile meni najbolj pomembne, ker nikakor niso šle, a ne. In se pravi, potem v eni točki, nekaj časa sem reševala te stvari sama, kakor sem pač zmogla in znala. Na eni točki sem gotovila, da rabim pomoč, potem sem padla v svojo temno obdobje svojega življenja, se srečala s svojimi sencami, se srečala s svojo svetlobo in se na tej poti začela preobražati, a ne. In potem, ko sem prišla ven čez pač par teh tunelov transformacij, ko sem dobila tudi do sem, a ne, to, kar sem prej razlagala, ta izkušnja je bila zame tako močna in tako intimna in tako globoka, da takrat sem si rekla, evo, pa če bi tu doživeli vsi ljudje na svetu, ta svet bi bil popolnoma drugačen. In potem sem gotovila, da en del tega, kar sem jaz prehodila, kar sem jaz dala čez, kar sem jaz izkusila, nekako tudi prenesem do drugih ljudi oziroma jih podprem in pomagam, da sami pridejo do nečesa podobnega, a ne. Tako nekako se je začelo, v sosledje, na ključi, ki na ključe niso, a ne. Ki jih ni, ker potem ugotoviš, da ta pot, ker tej poti sem se stopirala, v resnici že kar dolg časa, nisem hotela početi to, kar zdaj počnem, potem pa ugotoviš, ko greš, ko se predaš, da dejansko to je tvoja pot, pot tvoje duše in da ta pot v tem trenutku tudi mene najbolj podpira, ne, da jaz hodim še naprej bliže k sebi, ker to je neverending story, a ne. Ok, katera so tista področja delovanja? Bral sem o kvantnih transmisijah, terapijah, delavnicah, malo več mogoče besed na to temo še. S čim se konkretno ukvarjaš, kako ljudem pomagaš? Ja, v bistvu osnovno moje orodje je energijska transmisija, jaz sem pač tako poimenovala. Gre za prenos energije oziroma za uporabo te visokovibracijske kozmične energije, a ne. Moj dar
jaz predstavljam si tako, da imam to možnost, da odprem oziroma razširim to zavest mal širše kot mogoče večina ljudi, da mal več te energije pride dol, potem se pa ta energija poveže s človekom in deluje, naredi vse samo od sebe. Ne? Jaz, mene tudi večkrat bo rečeno, umaknem se s svojim umom, umaknem se s svojim egom, zaradi tega, ker te stvari, kaj se dogajajo, ne moreš razumeti. Samo pust, da se zgodijo. Ne? In bolj, ko sem se jaz umikala, se pravi v smislu tam, da sem pustila, da energija naredi svoje, boljše rezultate so bili. Seveda, to je orodje. Pa to orodje lahko pač uporabim, se pravim, pri teh transmisijah ali pa na delavencah, ki jih imamo, ki jih pa rada tudi delam še s kom, ki dela stvari komplementarno z mano, zaradi tega, ker verjamem v celostni pristop, ne? Ker smo celostna bitja in nekoga lahko nagovori ta moj del, ali nekoga drugega mogoče kakšen drug. Ne? Važno pa je, da najdemo tiste ključe, ki jih posameznik rabi, da se odprejo ključavnice, da se pravi on naredi, kar mora narediti, da v bistvu razbije svoje blokade, ki ga ovirajo pri tem, da živi to, kar je, ne? Da pozdravi svoje čustvene rane, da začne drugače delovati, ker vse to naredi vsak sama, ne? Jaz imam čarobne palčke. V bistvu, ne? Tako. Človek je tisti, ki se pol odloči in reče, zdaj pa dovolj tega življenja, ne? Tako. Ne moremo namesto njih nič narediti. Ne, ampak ja, seveda, pač z izdatno pomočjo človek se obrne vase, pa spozna, kdo je in takrat aktivira svoj polni potencijal. Ne. Podpremo lahko, a ne? Ja. Jaz mi je tako rečem, se pravi, ko si v družbi nekoga, v blizu nekoga, ki ima ki vibracijsko tam, kamor ti greš, oziroma ki je določeno pot že prehodil, ki ti hodeš, avtomatsko te vibracije začnejo vleči tudi tebe. A ne? Ti čutiš, kaj je možno in ti dobiš neko notranjo željo, da ti bi tudi. A ne? Se pravi, že ta vibracijska podpora je nekaj vredna. A ne? Ker tudi tu recimo, ko se mi dva pogovarjava ali pa kdorkoli, ne? Mi neke stvari skomuniciramo z besedami, ampak večji del pa komuniciramo s tem, kar je zadaj, s to vibracijo. Ne? Tako, ne. Intuicija, ne? Je tudi v bistvu eno močno orodje, kako slišati intuicijo, kako zdaj slediti sebi, recimo, ne, ko vemo, pa se um uklapla, pa milijon vzorcev v glavi, ne, kako pa potegniti energijo na noter, pa začutiti sebe. Ja, to je treba strenirati, ne, zato, ker v bistvu dostop do intuicije imamo čisto vsi. Tisti, ki reče, da ga nimajo, ni res, samo mogoče treba še kakšno kramo preodstraniti, da pač je večji ta pretok, ne. In zdaj intuicija, jaz te razumem, to je v bistvu nagovor ali pa glas našega višjega jaza, se pravi, tistega dela nas, ki nas čisto pozna v nulo, a ne? Se pravi, ne samo iz tega življenja, ampak iz vseh inkarnacij. In on tudi zelo dobro ve, kaj je vsakmo trenutku za nas najboljše dobro. In tudi ve, ki nas želi videti čez pol leta v skladu z našo dušno potjo, v skladu z našo dušno samorealizacijo. In seveda nam začne prešepetovati, a ne? Tako kot GPS v avtu. Zavite levo, zavite levo, zavite levo. Preračunavam. In potem, če greš desno, on začne preračunavati. Ja, in delaš potem ovinke, a ne? Tako. In tako približno z intuicijo. Če upoštevaš, imaš veliko šanso, da prideš čim prej. Najbližjo, najhitrejšo pot. Ja. Tako, tako. Je pa tako, a ne? Kako nas nagovarja, je pa zelo različno. Skoraj zmeraj intuicija nekako je doma tudi v telesu, a ne? Ti začutiš čez telo. Sploh tisti, ko so senzitivni, ko so dobro veš, ko te nekaj stisne, ko nekaj, tam veš, nekaj ni v redu, človek mi laže, nekaj ne štima, a ne? In obratno, kadar se vse odpre, je verjetno tam nekaj zate, ko imaš kurjo polt, ne? Tam veš, da mogoče moraš nekaj pogledati, moraš mogoče tja iti, a ne? Da si slišal, ali pa govor o srcem, ne? Je embriologija nauk o razvoju zarodka dokazala, ne? Če te zmrazi, to pomeni, ne? Dejansko si s svojim bitjem slišal informacijo ali pa si jo povedal, ne? Pa naučiš se, a ne? Se, ko se treniraš, se naučiš. Veliko jo upoštevaš, prej se naučiš, a ne? Tako. Jaz sem se tudi naučila, da v bistvu mene je bilo življeno najhujše, kadar nisem poštevala svoje intuicije, pa sem poštevala druge, pa se stvari niso išle, a ne? Če sem jaz poštevala svoje intuicije, pa se stvari niso išle, ni bilo nikoli nič narobe, ker sem se na tej poti naučila nekaj. Ne? Ker včasih je to tako intuicija izvita. Yeah. Ona nam včasih da korenček, zaradi tega, da nas prepelje, da mi stopimo neko izkušnjo, ki jo pač moramo dati čez, pa mogoče, če bi vedel, kaj tam, v to ne bi stopila, ne? In nam da nek korenček, ker viš jaz dobro ve, na kaj mi palimo, kaj je nam pomembno, in ti skočeš in greš, in potem, ko se enkrat noter v izkušnji, moraš do konca prijeti, ne? In ko prideš ven, je ponavad tako, ok, če bi to vedel naprej, v to ne bi šel, ampak te pa tukaj spremeni, da dobiš tako noter ponavad neka darila, da ti ni žal, ne? Tako je. In je pol vse prav, ne? Kaj in je vse prav, nazaj, tako. In je tako moralo biti, tako. Kot rečemo radi. Ne? In je se to pripeljalo bliže k sebi. Tako, k sebi, tako ne? Vsaka v bistvu, taka preizkušnja, v bistvu eno plast, bova rekla, te čebule, ne, teh vzorcev blokad olušči. Ne? Tako. Ja, tako. Torej, zdaj smo na prehodu. Ne? Vsi govorimo o ta prehod 3D, 5D, zemlja dviga vibracijo, dviga zavest. Ne? To pomeni, da ljudem vso temo, vse negativnosti buta še hitreje ven.
Torej, zdaj je res priložnost, da naredimo ta kvantni skok na nivoju zavesti. Kako mogoče ti vidiš, predno gremo na premor? Ja, kvantni skok delamo, ne? Tudi dvig zavesti seveda je po mojemu mnenju edina rešitev, ki je zdaj za zemljo, da se pač, da začnemo spreminjati stvari, kot so bile. Ne? Zaradi tega, kot je Einstein rekel, ne? Problem ustvariš na neki stopni zavesti, če ga hočeš rešiti, moraš iti na drugo stopnjo zavesti. In ta problem, ki ga imamo zdaj mi, ne? To ni COVID problem, precej širši, je problem, ki smo ga ustvarjali nekaj 100 let ali pa mogoče celo 1000 let. Ne? In vse, kar že poznamo, ne vem, vse metode od revolucije, proteste, vsega podobnega, je zmeraj dalo ene iste rezultate. In to ne bo delovalo zdaj. Ne? Se pravi, mi moramo dvigati zavest, zaradi tega, da bomo sploh ugotovili, kaj so te naslednji, da bomo dobili sploh navodila, ne? Tudi kolektivne intuice nas verjetno bo pripeljala do tega, kaj zdaj nares, da se bodo te stvari premaknile. Zdaj seveda, dvig zavesti, kolektivni dvig zavesti se pa ne bo zgodil kar tako, da bomo mi doma sedeli pa čakali, da se bo zgodil, ampak se bo zgodil čez nas, čez posameznike, se pravi, vsi od nas moramo delati na tem, da dvignemo zavest, ne? Tako, kot se rekel, da se soočimo s svojo temo, da zaupamo svoji svetlobi, da sledimo svoji intuiciji, da postajamo boljša verzija na samih. No. Tako je. Ja. Vsak dan, vsak trenutek je v bistvu priložnost, ne, da smo ta boljša verzija, kot radi rečemo. Ne. Super, bova nadaljevala po kratkem predahu. Se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasna gostja Urška Henigman. Ja, dvig zavesti, ne? Kaj pa sploh je zavest? Kako bi ti recimo na tak enostaven način, da bodo ljudje razumeli, povedala? Jaz vse, kar v bistvu razlagam čez prispodobe ali pa simbolno, ker je tudi meni ta jezik dosti blizu, ne, ker jaz nisem znanstvenik, ampak sem bil mistik. Tako da zavest, naprimer, oziroma to dviganje zavesti, jaz rada ponazorim s tem, kako se recimo premikaš po nadstropjih v nekem nebotičniku. Ne. In zdaj sama zavest, se pravi, mi imamo eno stopno zavesti in se gibamo ponovati v eno nadstropjo. Ne. To stopno zavesti, se pravi, pa to našo vibracijo, sestavljamo, če posplošnjamo, pa zelo poenostavimo, jo sestavljajo naša prepričanja, to so lahko ta omejujoča ali pa podporna, ne? Naša čustveno stanje, ki je spet lahko bolj ali pa manj zdravo, naše dejanja, pa tudi naše reakcije na dejanja drugih, a ne? Ki spet so lahko konstruktivna ali pa destruktivna. In potem en konglomerat tega sestavlja to našo vibracijo, to našo stopnjo zavesti. In zdaj, če v bistvu nam je ok v življenju tako, kot je, se pravi, so stvari nekako poštimane, uravnovešene, smo v pravem nadstropju, nam je ok. A ne? Če pa ni, če pa imamo izzive, če imamo frustracije, če nam stvari niso ok, potem pa pomeni, da se moramo mi premakniti v zavesti. A ne? Se pravi, neki nas notrni uravnovesijo. Se pravi, mi moramo iti kakšno nadstropje ali pa dva višje, moramo se premakniti, moramo si dati odločitev, narediti prvi korak in pač iti po stopnicah ali pa po dvigalu. A ne? In zdaj tu, če malo spet uporabim tako prispodobo, se pravi, to naredimo na ta način, da pogledamo, kaj nam ne štima, ne? Kaj so naše omejujoča prepričanja, kje imamo obrambne mehanizme, s katerih delujemo, kje so naše rane, naše bolečine, ki še nismo ozdravili. Ne? To je bistvo največji problem. Jaz čez svoje izkušnje, se pravi moje lastne, pa tudi prek terapij, sem nekako zaznala, da v bistvu, ko enkrat pozdravimo te izvorne bolečine, te izvorne rane, a ne? Potem je največji del narejen. Zaradi tega, kad to narediš, potem ti v bistvu več ne reagiraš. Tudi, kad te nekdo pritisne na tiste tipke ali pa gumbe, kjer tako si zmeraj na nek način reagiral. Ne sproži več. Ja, ne sproži več in ti reagiraš drugače. Ko reagiraš drugače, dobiš drugačno izkušnjo. Ko imaš drugačno izkušnjo, ta izkušnja več ne potrdi tvoja omejujoča prepričanja, ker jih ne more. A ne? In potem se ta krog začne spreminjati in dobiš ti drugačno realnost, drugačno izkušnjo realnosti. To pa že pomeni, da si še v drugo nadstropje, a ne? Zaradi tega, ko v prvem nadstropju vidiš eno realnost, v sedmem pa drugačno. Tako, da pogledaš malo više, ne, pa vidiš dol, če si pa tam dol, pa ne vidiš čez, ne? Tako. Vidiš širšo sliko, ne? Više, ko greš po nadstropje, širša slika je, širše razumevanje, višja perspektiva. In potem se tudi, ko ti drugače vidiš, tudi ti drugače reagiraš, drugače občutiš stvari, a ne. Tako, to tudi kognitivna nevroznanost nam zdaj govori, ne, da naša percepcija, ne, pogled nase na svet je ključena, ne, in če smo pripravljeni spremeniti svojo percepcijo, ne, lahko dejansko tudi gene aktiviramo, utišamo epigenetika, ne. Tako da ja, znanost nam zdaj pritrjuje, ne, vse to, kar je tudi duhovnost učila tisočletja ali pa govorila, se sedaj že da marsikaj dokazati. Sedaj, ja, tako. Jaz sicer te stvari tudi preberem, ampak jaz moram priznati, jaz nisem znanstvenik. Ja, jaz sem misti, ki meni ti skot jezikovni ni tako blizu. Meni zelo hitro naredi potem sintak seror v glavo. Ne? Ampak v bistvu je pa dejansko tudi, kot sem pa sama ugotovila, je, če v bistvu ti res več dosipa, enkrat dojameš, kako ti princip, po katerih principih sam deluješ, znotraj sebe in potem interakciji z drugimi, a ne?
ti v bistvu začneš razumevati osnovne univerzalne principe, kako celo vesolje deluje. Zaradi tega, ker čisto ta makrokozmos, mi imamo to kopijo tega v svojem mikrokozmosu. A ne? In v bistvu čisto vse galaksije, ali pa vse dimenzije, ali pa vse kamer hodimo v razširjeni zavesti, ali pa smo hodili, potem ti najdeš vse in jih imaš notri sebe. In je tu super. A ne? Zato je tako fajn poznati sebe, ker ti je potem dost bolj jasno, kako se stvari dogajajo, kaj je v ozadju, kaj je resnica, kaj ni resnica. Lažje je. No? Lažje je. Torej, dejansko vse tisto, kar vedno poslušamo, vse je že v tebi, zaupaj sebi, to dejansko drži. Ne? Drži. Drži, ampak je spet tako. To je isto z vsako stvar. Dokler je samo v glav, je to mentalni konstrukt, je to koncept, ne koncept. Ja, ja, ne? Ja. Ti moraš te stvari potem spustiti. In s čustvenji in pristo jih moraš utelesiti. To besedo me srada. V bistvu mora priti v telo, mora postati del nas. Čisto notranjiti moramo. Tako, ko imamo ne vem, notranje organe, mora, recimo ljubezen do sebe, mora postati del nas. Drugač je samo v glavi, jaz sem koncept. Koncept, ja. No, ko sva že pri ljubezni, praviš, da ljubezen do sebe je alfa in omega vsega. Mogoče greš na besede še na to temo. Ja, je. Ne? Pa spet gleda kot floskola. Ne? Jaz sem bila ena tistih, ki jaz to razumem. Jaz to že 20 let razumem, pa sem 20 let govorila sama sebi. Joj, rada se imam, lepa sem, ampak znotraj mene je bilo pa... Vse kontra, ne? Nič nisem verjela. Pogledala sem se v špegu, pa sem rekla, joj, ko sem spet se zredila. Ne? Se pravi, nič ni delovalo. Ne? Seveda, ker tega nisem verjela noter. Ne? Do tiste izkušnje, ko sem jo imela, to je bilo enih 5 let nazaj, to je bila izkušnja, ker sem pa nekako taka zelo intima, zelo globoka, ker ta zmera taka je, a ne. Ko sem v bistvu dojela znotraj sebe, vsake celice sem začutila v bistvu, da sem ista iskra, kot je v bistvu izvorna energija, ki je mene ustvarila, ne. In doživela sem en tak zelo poseben dotik Boga, če temu rečemo, te izvorne iskre in sebe. In jaz sem se v tej situaciji, ki se je zgodilo, jaz sem se zaljubila in Boga in v sebe in nekako od takrat naprej imam čisto drugačen odnos do obeh, a ne. In jaz živim svoje življenje tako pred tem trenutkom, pa po tem trenutku, ker to je mene zelo preobrazilo. No. Izkušnja je tisto. Je res izkušnja in tako dobiš to izkušnjo, ne? Tega ne moreš niti razložiti, niti nima želja tega razlagati, to enostavno živiš in v bistvu oddajaš tam, kar si. Ne? In od takrat naprej ta ljubezen jo imam jaz noter vse, pa ne. Jaz sem takrat, ko se mi je to zgodilo, sem 3 dni bila čisti, tako, tako da sem zaljubljena in bo tako, joj, ne, tu ne gre na kamera, prosim, ne gre na kamera, ne. Ker prej sem jaz to doživljala tako, ko raširaš zavest, valjda ti to začuteš, ampak potem prišel pa nazaj, pa je slejko preizgidno, ne. Takrat je pa ostalo in je ostalo, je bila najprej taka majčkena iskrca, pa je potem postala večja, pa je pa to postala prav prisotnost znotraj mene, ne. Ker to je ta, še to ponavadi ljudje po moje narobe razumemo, ali pa razumejo, no, to ljubezen, ko gremo, to ljubezen, kaj mi smo v esenci, v naši biti, to ne gre za čustvo, a ne, to ni isto čustvo, čustvo kot je, ne vem, če imaš ti nekoga rad, ali pa ljubiš, ali pa, ne, to je čisto nekaj drugega, to je v bistvu, to je dejansko prisotnost, to je, jaz to čutim kot živo bitje, to, kot sebe, kot da še en del mene noter, ni, verjetno se nič izpolnil še v telesu, ne, ker še zmeraj čutim mečkeno razlike, nič isto veliko, kot je moje telo, ampak dosti blizu, a ne. In to biti je zraven, to je moja podpornica, to je moja učiteljica, ta ljubezen, to je moja začitnica, to je nekaj, kar mi daje občutek, da lahko zaupam življenju, da lahko zaupam sebi, da bo poskrbljeno zame, da stvari, ki bodo prišle, seveda ne vem, kake bodo, ampak zaupam, da jim znala ali sprejeti, ali spustiti, ali preseči, ali skratka, karkoli bo potrebno. Ne? To je res alfa in omega vsega. No? Tako. Izkušanje teme, izkušanje svetlobe. Ne? Zemlja je planet dualnosti. Ne? Imamo svetlo, temno, levo, desno, gor, dol, toplo, hladno. Ne? Kako zdaj v bistvu iz te dualnosti, ne? Zdaj pač okay, dvigamo vibracijo, ampak kako v bistvu priti nazaj domov v to enost, iz katere smo pač prišli. Ne? To je verjetno pot, je transformacija, je v bistvu čiščenje vsega, kar mi nismo, ali pa vseh identifikacij, konceptov, iluzij. Ne? Vse to bo treba presešiti. Ja, s tem, da ja, Zemlja je planet dualnosti, kot to mečkeno bolj izkušamo. Ne? Ampak moja izkušnja, spet potem, kako sem jaz doživljala stvari, je v bistvu celo vesolje stremi k ravnovesju, kar pomeni, da mogoče na Zemlji je en planet, ko sta in tema in svetloba, ampak tudi v vesolju in galaksijah je tema in svetloba. Če pogledaš dovolj široko sliko, a ne, je v bistvu vse v ravnovesju. Se pravi, znotraj nas, na planetu, v vesolju, skratka pa so te iste slika. Ne. Zdaj, v bistvu, seveda, v duhovnosti bo zmeraj tako, mi smo svetloba, mi smo luč, teme ni, če je kakršnakoli tema v tebi, nisi še dovolj duhoven, to so zelo velike zablode, pa zelo velika škoda se dela te duhovnosti, če že tako rečemo, ne.
če temo zanikamo. Uh-huh. Tema je tudi nas. Tema v nas, to ne pomeni, da smo slabi ljudje, ampak to pomeni, da smo znotraj sebe ustvarili določene sence. Ustvarili smo jih pa zaradi tega, ker smo enkrat doživeli neke travme ali pa neke bolečine in je to ostalo v nas. In če mi to zanikamo, pomeni, da to ostanejo v nezavednem in in nas furajo, a ne? One so za našim bolanom in sploh ne vemo. In potem mi reagiramo zmeraj na isti način in se ne moramo nekamer premakniti. Skozi iz bolečinskega jedra. Bolečinskega jedra. Če pa mi te sence nagovorimo, jih prepoznamo, a ne? Pozdravimo rane, ki so jih ustvarile, pa jim v bistvu vzamemo naboj, vzamemo moč in jih postavimo v balans. One ne zginejo nekamer. A ne? Mi še zmeraj te sence znotraj imamo, imamo pa tudi ta drugi pol, to polarnost. Polarnosti, mi imamo vse notri, vso polarnost, vse vesolje je notri v nas. A ne? In potem v bistvu ti lahko stojiš v neutralu, poznaš oboje in se odločaš. A ne? Kaj boš uporabljal, ko poznaš. Ko ne poznaš, se ne odločiš, ker ostaja nezavednama. Ne? Tako da v bistvu tema je del življenja, je del nas, je del vsega. Ne? In nisem slaba. Tako, torej ključ je, da to sprejmemo. Ne? To sprejmemo. In še nekaj tem povedala, kaj sem jaz dojela, pa mogoče boš rekel, da sem malo čudna. Ampak v bistvu, ko greš dosti visoke vibracije, ugotoviš, da vibracije, da Bog, je čista tema, da Bog je čista praznina, kjer ni nič, pa je hkrati vse in je samo vibracija in je črn, ampak je žametna črnina. Vibracija, ki je pa noter, je pa čista ljubeznena, ne? Ampak je črn. Zanimivo, ne? Ja. Ja, onkraj vsega, vseh iluzij, vse, kar smo prebrali, vse, kar smo v bistvu verjeli, ne? Zdaj je čas, ki moramo vse koncepte duhovnosti, življenja, vse moramo odvreči. Ne? Vse moramo prevrednoti, vse moramo spustiti čez neko sito, pustiti dovolj si moramo, da pade vse iluzije. Ne? Pade tudi iluzije, ko so nam težke, da izpustimo, zaradi tega, ker smo nekaj verjeli. In od tega, kaj mi smo, in kaj je pomembno, in kako smo mi pomembni. In tako, ko si rekel, duhovne stvari, ne, kateri smo se držali, pa mogoče ugotovili, da niso, da ne delujejo več, ali pa da niso ok. Vse bomo mogli spustiti. Gremo čez nič bomo šli, kamorkoli že pač gremo. Ne? Vse je nič in nič je vse, ne? Bi na dualnem nivoju, ne, izgledalo. Tako da odlično. Kar globoko greva, super. Ja, to sem jaz, ne? Ja, za jadram. Ja, to je super. Mene to zanima, ta globina, ne? Ja. Res tisti temeljne resnice življenja, obstoja, sveta, vesolja, vse to, ne? Vse, ko se spuščaš noter, moraš iti globino. Ti si moraš dovolj trnljivost, ne? Če ne priješ... Tisti, ki so pa jaz sem se izogibila ranljivosti, a ne, seveda, ker za me je bila ranljivost šibkost, a ne, to pokaže, da sem šibka. Ja, ampak v resnici, kdaj se je z meni začelo spreminjati in kdaj sem potem prišla do te, do sem pa do tiste ljubezni, do tiste izkušnje, je bilo pa takrat, ko sem si prvič dovolila, da ker mi je ena situacija tu zlomila srce, da je bila taka bolečina, ki še nekoli prej nisem čutila, pa tudi nekoli potem. In ko sem videla sebe v tej ranljivosti in sem se prvič začutila sočutje do sebe. Ko sem se pogledala vsa objokana in sem rekla, pa Urška, ti si lepa. Začutila sem sočutje, ljubezen in takrat se je v meni nekaj začelo spreminjati. Ne? In ta ranljivost res prinese veliko preobrazbo, veliko darilo. Ne, ne pa mi ponovati, da sem kaj lahko naredimo, da gre ona v stran. Da zbežimo. Ne? Da zbežimo, ja. Super, bova nadaljevala čez nekaj trenutkov. Se vidimo torej čez nekaj trenutkov. Pozdravni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z mano je krasna gostja, gospa Urška Henigman. Ja, Urška, pogovarjava se o teh globokih izkušnjah, duhovnih izkušnjah, transpersonalnih, torej teh nadosebnih, višjih stanjih zavesti. A ne? Še kakšna tvoja globoka izkušnja, mogoče kako si jo doživljala, ali pa tudi kako tvoji klienti mogoče so ti kdaj kaj povedali, predali, ker vemo, da je to največ vredno. Ne? Ker ko imaš izkušnjo, te zavedno spremeni in nikoli več nisi isti. To drži, ja. Ampak je pa tudi res, da te globoke izkušnje, ki jih imamo, ne, te je zelo težko opisati, zato ko to so res tako zelo intimne, da tam ni beseta. Ne. Zdaj, da te svoji poti, seveda sem smela kar dosti izkušena. Ne. Od tega, od začetne poti, ko sem, ne vem, ko so se mi odpirale različne dimenzije, ko sem srečevala različne vodnike, ko so prišli plejadanci, pa so odvele delali z mano, pa sem jaz delala, wow, pa ne vem, ko sem padala pretekla življenja. Ne. Ampak zdaj gledam nazaj, to je bila ena faza nekega duhovnega življenja, ki misliš, a ne, da si že zdaj pa vse dojel, da ti je vse jasno. Se duhovni ego vklopke. Se verjetno malo duhovni ego, ja, in tako se ti zdi, ok, potem pa ugotoviš, da... Se pravi, po tej izkušnji, ki sem imela takrat, ste bila ena od najmočnejših, a ne, ker sem ugotovila, kdo sem. Ugotoviš pa, da si tako ponižen. Da je v bistvu, si veličina, ampak krati si ponižen pred so to veličino, pred katero si, a ne. Da vse te stvari, ko smo jih videli ali pa kar nas nagovarja, sploh niso tako pomembne ali pa tako zelo, so v bistvu v nas, no. Mene najbolj
največja razlika se mi zgodila takrat, ko sem gotovila, da jaz na kamer več ne rabim hoditi, da vse stvari so v meni in da vse stvari potegnem dol in jih utelešam in so tle, a ne. Se še zmeraj valjda razširim zavest, pa še zmeraj kakšna stvar se mi odpre, tudi v drugi dimenziji, ampak vse prihaja počas dol. In to čutim, da je v bistvu darilo tega časa je, da v bistvu bomo to zavest oziroma vse te dimenzije utelesili v telesu in zaradi tega tudi bomo šli čez določen prehod lahko tako, s fizičnim telesom, a ne? Ker drugače smo pa mogli umrti. Ali pa, ne vem, zelo mistiki pred 500 leti so mogli zelo veliko skeze, zelo hudo disciplino duhovno, da so prebili do tega, kar je nam na nek način dano, a ne? Tako, ne. Tudi ta čas se splača skoristiti, to priložnost se splača skoristiti, a ne? In mi kot duše smo se tudi odločili, da pridemo v to centrifugo, tako. Transformativno, a ne? In zdaj smo tle in zdaj se nimamo kaj pritoževati, a ne? Zdaj moramo iti čez. Zdaj treba narediti, kar je za narediti, ne? Vse mislim, da se je baba je tudi rekel, kaj bi duše dale, da bi bile zdaj inkarnirane na tem planetu, točno v tem času, ko se dogaja največji dvig zavesti človeštva, ne? To je res milost, ne? Jaz upam, da se bo zdaj res končalo, ne, ker sem imela en svoj spomin zase, da sem jaz prišla na zemljo, pač kadarkoli sem že prišla, no, ampak do takrat sem prišla z eno samo nalogo, da pomagam podprt zemljo, da gre na višjo zavest. Zame je bilo to kazen, zaradi tega, ker sem jaz prišla kazensko na zemljo, ampak pustimo stata. Ne. In potem se spomnim, ko je Egipt kaj padel, ko sem bila zraven, Avalon je padel, pač par teh stvari je padlo. In jaz sem pred 10 leti začela čutiti tako globoko žalost, ni nam uspelo, a ne? Hkrati pa skozi znotraj moje duše to, ko se bo ta zadeva končala, boš lahko šla domov, a ne? In jaz smo skozi ta drive, smo šla domov, znotraj sebe, se ne da bedla, a ne? In zdaj smo, in potem se je po 10 leti zgodilo zdaj to, kar se dogaja, a ne? Jaz sem se spomnila teh vizij 10 let nazaj. In zdaj se mi zdi, smo pa res tlele, zdaj pa, jaz bom naredila vse, kar lahko naredim, da se ta stvar res naredi, da se zaključim, da gremo gor in da se res transformiramo, no. Tako da ja, ker doska smo že to hoteli, res pa nam ni uspelo. Ne. No, zakaj nam pa ni uspelo takrat? Kaj je bilo, kaj čutiš, da je bilo tisto? Ne vem, ali ni bilo, ali, težko rečem, ne, ali ni bilo dovolj kritične mase, ali ni bil čas, če to primerno, so bile te tančice mogoče še preveč trde, a ne, ker zdaj ste v tančice med svetovi zelo, zelo bolj odprte, a ne. Ali je bil duhovni ego prevelika, ne, ker določene stvari se dogajajo, se pravi, ene stvari, ki jih mi gledamo v fizičnem svetu, je pač en del, ampak te stvari v fizičnem svetu se pa vodijo iz duhovnega sveta, a ne, in tam se tudi vodijo stvari iz različnih virov, a ne, tako da... Je tudi hierarhija, ne? Je tudi hierarhija in je tudi polarnost, tako da, kaj je šlo takrat na robe, težko rečem, a ne, sem pa dobila to izkušnjo svojo lastno, kako sem se počutila, ker nam ni uspelo in ta žalost. In sem prvo mogla, se pravim, 10 let nazaj sem jaz jokala neko žalost od tega, da nam ni uspelo, sploh nisem vedela zakaj, a ne. Zdaj razumem, ampak takrat nisem. Žalost pa tudi krivda, ne, pravijo krivda, zaradi krivde se v bistvu mi vračamo iz inkarnacije v inkarnacijo. Aha, to sem narobe naredil, to sem zafrknul, ne, bo rekla, in zdaj moram jaz to popraviti. In potem si damo za obljube, zdaj bom jaz to popravil, zdaj bom pa drugačen, zdaj bom pa boljši. In v bistvu ponavljamo to ciklično rojstvo, smrtno rojstvo, smrt, dokler enkrat ne sprevidimo, da je tudi spet to ena ujetost, ena iluzija, ne, in v bistvu dokler ne ozavestimo tistega svojega popolnega potenciala, da smo ta brezmejna zavest na tem kratkem postanku na planetu Zemlja, ne. Ja, mislim, po moje nisem krivda, ne, po moje se pač, mi sigurno pridemo z dušnimi pogodbami, ja, kaj želimo izkusiti, ne, kaj želimo popraviti, kaj želimo poravnati, kaj želimo, kaj je s tvema, ne, in pridemo tudi s karmično pretlago. Seveda. Zagotovo, ne. Akcija, je pa res, da zdaj po moje smo v obdobju, ko jaz čutim spet, jaz čutim, jaz ne vem, kaj je resnica, ne, da se tudi karma zelo, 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 zelo hitro poravnava, zelo hitro. Ja. In imamo tudi možnost, da jo zelo, da jo končamo, a ne, in da tudi verjetno duše, ki bodo prihajali, morda tudi celo prihajajo nekateri, a ne, brez karme že, se pravi zelo, zelo čisti, a ne. Ker mi načeloma smo glavne že pošli še s kakšnimi karmičnimi bisagami. Ja, pa smo imeli kakšne iniciatore, ki so nas malo prebujali, ne. Seveda, še jih imamo, no. še. Ja. So priložnosti, a ne, da se presežemo, a veš. Točno to, ja. Je priložnost za rast, da gremo onkraj, ne, da presežemo staro energijo sebe, ne. Tako. Mora ti, ljudi te mora pritisati na točke znotraj sebe, da ga sploh ne veš, da jih imaš, ne. Ja, točno to. Tako pa pol prepoznaš. Tisti gumbek. Tako. Odlično. Tako da, kaj se da z uporabo te visokovibracijske kosmične energije, o kateri si prej govorila, ne? Kaj se da vse v bistvu transformirati? Kakšne so tvoje izkušnje do sedaj? Da se vse, ne? Ta energija deluje na vseh nivojih krati. Fizično, čustveno, mentalno, duhovno, ne? In tudi dela vseh krati. Ne? Zdaj, pri mene je tako, to je spet moje čutenje vsega, a ne, da ta energija je pač univerzalna. Mi, ki jo prevajamo, imamo pač neko določeno stopno zavesti in od tega, kakšna naša zavest, je pač odvisno, kaka energija pride čez. A ne.
jaz sama rada delim naprej, pa tudi delam na stvari, ki sem jih sama izkusila. Ne? To so te stvari, ko sva govorila. Se pravi, pot do sebe, razreševanje karme, globine, mistika, skratka te stvari. Recimo se pa ne vidim kot zdravilka za zdravstvene težave, fizične zdravstvene težave, te si ti sigurno bolj dobar, a ne? Ker si že zdravnik in to poznaš. Kar ne pomeni, da ta energija tega ne dela. Absolutno dela, samo prek mene ne, recimo. A ne? Tako da jaz sem bolj sfokusirana in ljubše mi je in lažje in bolj razumem, se prav ta del zdravljenja teh čustvenih ran, travm, a ne travme, da se potegnejo travme iz telesa, to je, se pravim, to je tukaj pomembno, zaradi tega, ker so čisto vse te naše bolečine, vse te rane so stisnjene v telesu, a ne. In to je tisto, kar nas krč, kar nam ne da pretoka, kar je zmrzneno, a ne, kar nas kar naprej drži na preži ali pa v strahu ali pa v jezi, ker se te stvari začnejo vam vleči iz telesa in tudi to recimo to pa se zelo dobro dela, ne, čez te transmisije, se začnejo ljudje sproščati, lažje naredijo premike, ki jih prej nisi mogli, lažje drugače reagirajo, kot so prej, a ne, tako sem prej že razlagala. Se pravi, ko se sprostijo te stvari iz telesa. Tako drugače pa ta energija je neomejena. Ta energija lahko naredi veliko več, kot si mi mislimo, a ne. Seveda moram pa tudi mi narediti pretok, a ne. Seveda. Ker jaz že sama zase vidim, a ne, jaz imam kao, vse transmisije so enake že 4-5 let, a ne, postopek je enak. Ampak energija, ki teče če se je pa spremenila tolikrat, kolikokrat sem se jaz preobrazila. Ne? Se pravi, vibracija je čist druga zdaj, kot je bila 2016 recimo. A ne? Tako. Vsakeč, ko mi rastemo, ko se mi razvijamo, dvignemo vibracijo in drugače deluje energija skozi nas. Tako, ja. Sej, zato je pa to nikoli končana zgodba in zato tudi mene nekako pelje naprej. Tako. Mogoče še kakšna usmeritev. Vemo, da so zanimivi časi, bova rekla, ne? Prelomni časi, ko se marsikaj dogaja. Ljudje so v strahovih, so v stiskah. Kaj bi si lahko, recimo, kaj še na svetu smeri tudi, da si lahko tudi sami doma pomagajo v teh časih? Ja, zdaj v bistvu se tega je dost posotane na internetu ali pa v knjigah, se pravi od dihalnih tehnik, gibalnih tehnik, meditacij, tudi gibanja, narave. Jaz priporočam naravo, mene narava zelo strani. Neverjetna mi je. Narava je v zadnjem letu toliko spremenila vibracijo, da to je, kada greš tja in dobiš res naval kozmične energije. Že če si v gozdu pol ure, sigurno si drugačen, ko prideš ven. Ne? Drugače pa fajn, da smo prisotni v trenutku, se pravi, da se zavedamo, kje smo. Ne? In če nas časih raštela, jaz mi redko rečem, je tvoja prva naloga, da se daš nazaj v center. Se pravi, vse ostalo pozab, pust, pa se naštela, pa pet nazaj v center, potem boš prišel stvari naprej. Ne? Zaradi tega, kad drugače delamo, ko frframo ali pa gremo, se pravi, delujemo iz prostora strahu, iz prostora obrambe, obrambnih mehanizmov, ne pa iz prostora ljubezni, iz prostora srca. Ne? Se pravi, če nas raštela, najprej v neutralno stanje, pa potem naprej. Ne? Torej, da se umirimo, da poglobimo stik s seboj. Tako, ne? Tako. Gremo v naravo, predihamo, karkoli pač ramo in tudi brez pritiska. Ne? Če, dajmo si čas, ko včasih se ene stvari zelo hitro naredijo, včasih pa kakšni procesi notri ne rabijo malo več časa. Ne? Tudi meni se dogaja, jaz tudi razpadam, deli mene tudi razpadajo vsake tudi časa in tu lahko tudi 14 dni jaz čutim tele, ki nekaj razpada okrog mene, ampak pustim, se sočutim, da razpade, dokor ne razpade. Ne? Ker razpadajo stare stvari in je prav, da razpadajo, ker morijo, ne? Ampak jih ne pritiskam. Tako, tako. Kako pa vidiš, recimo, jaz se soočam, oziroma imam velik izkušenj z pari, ki v bistvu zdaj ne resonira več in so šli na razen. Veliko je bilo zdaj ločitev, veliko v bistvu ljudi ni imelo več skupne realnosti. Kako vidiš ta čas? Mogoče je to tudi neka nova priložnost ponovno za človeštvo. Sigurno. Sej, vsak izziv je priložnost. A ne? In oseben, zelo imamo pa tudi kolektivnega. A ne? Zdaj še tako je. A ne? Prej smo imeli čas, smo se mi dost časa zabasali oziroma zapolnili z nekimi stvarmi. A ne? Se pravi v službo, po službi neke aktivnosti, se sploh nismo sami sabo ukvarjali. Ne? Zdaj smo pa na nek način se mogli, zaradi tega, ker smo bili prisiljeni. A ne? Zdaj pa enim je bil ta čas super, zaradi tega, ker so mene dost strank, predvsem žensk, reklo, ne, učkaj sem zelo končno dobila čas, da sem prišla sama do sebe. Jaz sem videla, kje sem se zgubila, jaz sem videla, kje sem se pogrešala. Ja, in zdaj ne grem več nazaj, jaz bom to ohranjala. Ne? To je zame zelo pomembno. Druga skrajnost je pa ta, da v bistvu so pa tudi, kot si sam rekel, ne, so pa ljudje ugotovili, da nimajo več nič skupnega, ne, ker se ne morejo več povezati. Ker niso mogli več bežati, ne, so bili niso mogli več bežati, mogli so se soočiti in so ugotovili, da ne gre. Ne. Zdaj pa, ali ne gre, pač nekateri gredo res narazen, dosti gre narazen, to je res, ampak zdaj tudi tako, ne, tako ko znotraj nas razpada, vse, kar ne rezonira več, tako. Je tudi na zunaj in je v redu, če more iti, ne gre narazen. Ne. Sicer moja, jaz zmeraj rečem, če se da, če je ljubezen, če se da še sestav, dajmo narediti vse, da pač ostanete skupaj, če pa ne, si pa delaš, nobene usluge si ne dela nobenemu, če ostane skupaj zaradi. Tako.
Zaradi otrok, ne? Zaradi otrok. Ja. Je, otroci bolj trpijo, če se dva tako ne razumete, kot pa pač, če sta sporazumno narazena. Ne? Tako. Odlično. Evo, še za zaključno misel, mogoče kakšen nasmet, še usmeritev, karkoli bi še želela našim gledalkam in gledalcem povedati v teh časih. Pa, bom tako rekla, no. Dajmo gledati na stvari s srcem, z odprtim srcem, pa boste videli, da vse stvari niso takšne, kot se zdijo nazven, da vse stvari tudi niso tako zelo slabe, kot se zdaj izgledajo, oziroma se v ozadju že pripravlja scenarij tudi lahko na boljšo in drugačno realnost. Ne? Zaupajte sebi, oziroma zaupajmo sebi, zaupajmo srcu, pa zaupajmo, da imamo dovolj človeškosti in človečnosti med ljudmi, da bomo naredili spremembo, ki se od nas pričakuje. Super. Hvala, draga Urška, da si bila moja gostja v oddaji Prebojeno srce Slovenije. Pa verjamem, da se še kdaj vidva. Z veseljem. Hvala za vabilo. Tako. Hvala torej tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami. Hvala, ker ste in hvala, ker gledate to oddajo.